Lepo pozdravljeni. V imenu ekipe Inštituta za politike prostora vas lepo pozdravljam na tretjem dnevnem izobraževanju. IPOP je koordinator mreže za prostor in sicer izvajamo projekt Podnebni program, ki ga financirata Ekosklad in Ministrstvo za okolje in prostor. To je dalj časa trajajoči program mreže, v okviru katerega si mreža za prostor prizadeva za boljše, bolj trajnostno in podnebnemu blaženju in prilagajanju ustrezno prostorsko načrtovanje. Da pa bomo lahko ustrezno naslavljali prostorske politike in pa tudi oblikovali ali pa prispevali k oblikovanju ustreznih ukrepov, potrebujemo najprej poznati informacije o stanju, o aktualnih politikah. Zato smo se odločili, da bomo izvedli serijo nekih temeljnih podnebnih izobraževanj, od katerih smo dve že izvedli. Prvo je bilo o vzrokih in posledicah podnebnih sprememb, drugo o stanju v Sloveniji in projekcijah do konca stoletja. Oboje imate na spletni strani mreže za prostor, dostopno, posnetki in predstavitve. Ti dve prvi izobraževanji sta pokazali, da obstaja še velik razkorak med tem, kakšno je dejansko stanje in kaj bi bilo potrebno ukreniti in med tem, k čemu nas vodijo aktualne politike. Zato je tema današnjega izobraževanja prav ta okvir, zakonodajno, ne politični, ampak predpisov in politik podnebnih sprememb, ki so podlaga za ukrepanje. Kar se tiče tehničnih informacij, je tudi glede na število udeležencev, bi vas prosili, da so kamere izklopljene. Žal ne bomo mogli razpravljati v živo, ampak pišite svoje komentarje in vprašanja za razpravo, ki bo predvidoma zadnje pol ure tega dogodka v chat in jih bomo povzeli in na nje ustrezno odgovorili tekom razprave. Dogodek bo potekal predvidoma dve uri, tako kot je bilo napovedano. Dogodek se tudi snema in bo posnetek objavljen na spletni strani mreže za prostor. Vmes vas bomo obrnili na vas s tremi vprašanji, anketnimi in vas lepo prosimo, da pri anketi sodelujete. Po končanem izobraževanju pa bodo predstavniki nevladnih organizacij, ki so danes udeleženi na izobraževanju, prejeli tudi potrdilo, ostali pa ga lahko prejmete tudi, če nam javite, da si to želite. Tako da bi najprej predstavila ja še današnje govorke in sicer politike podnebnih sprememb moramo opazovati tako na mednarodni ravni, na EU ravni in na nacionalni ravni. Za področje mednarodnih politik bo to predstavila dr. Maša Kovič-Dajn iz katedre za mednarodno pravo pri Pravni fakulteti v Ljubljani. Za njo bo potem Barbara Kvac iz Fokusa predstavila politike EU, ker te politike res že dolgo spremlja in jih tudi dobro pozna. In v tretjem delu bom jaz, Senka Šipkovič-Vrbica, tudi iz ekipe IPOP predstavila trenutni oziroma nekoliko pogled nazaj in trenutni okvir podnebnih prizadevanj v Sloveniji. Preden začnemo z vašo predstavitvijo, pa bi prosila za prvo vprašanje, ki se nanaša na mednarodne ureditve. Prvo anketno vprašanje. Marko ali Nina, evo. Kdaj je začel veljati Pariški sporazum? In vas prosim, če lahko na to vprašanje odgovorite s klikom na enega izmed odgovorov.
Evo, še malo počakamo na rezultate. Zalo se je namreč, da imamo kar velike težave pri razumevanju datumov, obdobji, izhodiščnih let, ciljev in temu je danes izobraževanje namenjeno. Imamo mogoče že rezultate, Marko? Ja, lahko zaključimo. Takole pravite, niste zelo odločni in no, zato pa imamo današnje izobraževanje. Torej, polovica vas meni skoraj natančno, da je bilo to leta 2015, druga polovica pa da je začel veljati, torej 2016. Evo, zdaj pa kar. Ja. Evo, Maša, pa te vabim, da začneš, prosim. Takoj samo še svoje predstavitev naložim, pa bomo potem kar začeli, ker je kar veliko v bistvu zapovedati, ne, zato bom šla direkt not v snov. In v bistvu sem si to današnje predavanje nekako zastavila v smislu, da predstavim mačkar na začetku tudi osnov, kaj sploh mednarodno pravo je, kako mednarodno pravo ureja stvari, ne, in kaj so tiste stvari, ki so v mednarodnem pravu pomembne in katere stvari so mogoče mačkar manj pomembne, čeprav jim mi veliko pozornosti vseeno namenjamo. Zdaj, ko govorimo o mednarodnem pravo, ne, ponavadi, oziroma, ko naslavljamo podnebne spremembe, je več načinov, več možnosti, kako se lahko tega lotimo. Lahko se lotimo tako imenovani bottom-up approach, ne, torej, da začnemo z različnimi aktivnostmi posameznikov, nevladnih organizacij, podjetij in tako skupaj gradimo neke rezultate. Drugi način, to je pa ta način, na kakršnega deluje mednarodno pravo, je pa tako imenovani top-down approach, oziroma ne, torej od vzgori na vzdol, kjer v bistvu na najvišji ravni, na mednarodni ravni postavimo neke cilje, neka pravila, ki jih je potem treba na vzdol izpolnjevati. Ne? Torej, mednarodno pravo določa pravila za države, države ta pravila potem prenesejo v nacionalno pravo, kjer potem postavijo, ne, z nacionalno zakonodajo neke določene obveznosti za različne akterje v državi, torej od podjetij do posameznikov in tako dalje. Ne? In mednarodno pravo je pa tisto, ki ureja to, kar zavezuje države. In zato sem se v bistvu odločila, da bomo res razumeli dobro, kaj je v mednarodnem pravu pomembno, da začnemo z res tisto prvo osnovo, torej kaj so viri mednarodnega prava, kar je določeno v 38. členu statuta meddržavnega sodišča in tukaj imate prve tri točke. Mednarodne konvencije, mednarodni običaji in pa splošna pravna načela. Kaj to pomeni? Torej, samo te tri vrste dokumentov so pravno zavezujoči dokumenti. Torej, nekaj, kar mi rečemo trdno pravo. Torej, mednarodne konvencije in pa ne, mogoče se bomo mi danes na te dve osredotočali, mednarodne konvencije in pa pravna načela. Kar pomeni, da vsi drugi dokumenti, različne deklaracije, različne resolucije, različni dogovori, ki jih države sprejmejo na različnih, ne vem, srečanjih in podobno, nič od tega držav ne zavezuje. To so vse samo tako imenovano mehko pravo, kar ne pomeni, da ni to pomembno, zelo je pomembno, ampak ne, nima tega zavezujočega učinka, ne, ni te obveznosti, da se morajo države res po teh drugih pravilih ravnati. To so potem neke prostovoljne obveznosti, po katerih se države lahko ravnajo in velikokrat tudi se odločijo, da se bojo na tak način ravnale. Tudi velikokrat, ne, so to neke zasnove za razvoj potem nekih zavezujočih dokumentov, ne, neka taka nakazila, da kažejo, ne, da bi si pa države mogoče želele pa sprejeti neko konvencijo na tem področju, ne, torej to je pomembno, ni pa za države zavezujoče. Ne, zato bom lahko razumeli, zakaj veliko krat države, ne, določenih stvari ne želijo izpolniti oziroma, ne, ne izpolnjuje, ker reče, ne, to za nas ni zavezujoče. In s tem vidimo, ne, da je zelo malo tistega, kar morajo države res izpolniti. In tukaj se bomo, to je tisti okvir, s katerim se bomo danes mačken bliže spoznali,
Začeli, pogledali si bomo najprej pravna načela, in sicer pravna načela mednarodnega okoljskega prava kot podpodročja mednarodnega prava, in del mednarodnega okoljskega prava je pa potem mednarodno pravo podnebnih sprememb, kjer si bomo pa danes potem pogledali te mednarodne zavezujoče konvencije. In če začnemo, ne, torej z načeli mednarodnega okoljskega prava, vidite, da imamo tukaj pet temeljnih načel. Prvo je tisto, na katerem v bistvu celotno mednarodno okoljsko pravo temelji, to je prepoved povzročanja škode. Država na svojem ozemlju ne sme izvrševati aktivnosti, s katerimi bi povzročila škodo v okolju druge države. Kar je pri podnebnih spremembah, a ne, seveda ključno, a ne, ker v bistvu z vsako aktivnostjo, ki jo država počne na svojem ozemlju, nekako prispeva k neki škodi, ki jo bojo trpele druge države. A ne. Zato je to načelo, a ne, res tako razih mačkan težje uprijemljivo, je pa zato toliko bolj pomembno oziroma lažje se ga nanj sklicujemo, naslednje načelo, tako imenovano previdnostno načelo, ki, v tako, če gremo recimo neko tako definicijo, pravi, ne, da se država ne sme sklicevati na pomankanje znanstvenih dokazov kot razlog, da ni izvedla nekih aktivnosti preprečevanja podnebnih sprememb oziroma nastanka neke škode v okolju. Ne, to pomeni, da v bistvu mi moramo iz previdnosti ravnati proaktivno. Ne, ne moramo reči, aha, nimamo znanstvenih dokazov, da bo škoda res nastala, zato se na tak način ne bomo ravnali, ker nimamo znanstvenih dokazov. Če obstaja verjetnost, da bi škoda lahko nastala, nas previdnostno načelo države v bistvu vodi, od držav zahteva, da morajo proaktivno ravnati. Zdaj, s tem previdnostnim načelom, ne, to posebej poudarjam, ker sem rekla, da so načela so zavezujoči vir mednarodnega prava, in s tem previdnostnim načelom imajo države precej težav, ne, nekako si ne želijo, da bi to načelo bilo res imelo pomembno vrednost, ker potem, ne, kaj bo zdaj, ti morajo vedno nekaj narediti v tak preventivni, v neke aktivnosti morajo sprejeti vedno, ne, da bi neko škodo preprečila, ne, ne morajo se več skrivati za tem, da znanstvenih dokazov ni. Ampak tukaj, ne, ravno temu previdnostnemu načelu je v zadnjem času so celo nacionalna sodišča v teh danes teh že odločenih dveh podnebnih tožbah, veliko več jih pa še prihaja, dale prav posebno težo in v bistvu priznale, da torej tudi na nacionalni ravni to previdnostno načelo obstaja in da se res države morajo po tem previdnostnem načelu ravnati. Torej morajo preventivno, a ne, v smislu preprečevanja tam, kjer škoda grozi, sprejeti ustrezne ukrepe. A ne. In tukaj to res poudarjam, da ne smemo na obstoj tega previdnostnega načela nikoli pozabiti in se na njega vedno sklicevati. Potem naslednje preventivno načelo, mislim, da je vsem vsebina nekako že razumljiva iz samega imena, potem pa načelo skupnih, vendar razlikujočih se obveznosti je pa načelo, ki je zelo relevantno na področju podnebnih sprememb in sicer zahteva od držav, da, oziroma priznava, da nimajo vse države enakih zmogljivosti izpolnjevanja oziroma doseganja določenih okoljskih ciljev, podnebnih ciljev. Ne? In zato boste videli, ne, torej recimo pri okvirni konvenciji, pri Kjotskem protokolu, ne, tudi danes pri Pariškem sporazumu zaznamo to, ne, da države v razvoju imajo drugačne obveznosti kot razvite države. Ne? Razvite države imajo bolj konkretne obveznosti, večje obveznosti zmanjševanja, priblaženja, prilagajanja na podnebne spremembe, medtem ko države v razvoju, ne, se pa v bistvu te zahteve od njih so bolj milejše. In pa še zadnje načelo, načelo trajnostnega razvoja, ne, tukaj spet podarjam, da gre za načelo, ne, torej pravno zavezujoče, kjer morajo države v vseh svojih aktivnostih, karkoli počnejo in tudi kakršnokoli zakonodajo sprejemajo, vedno tehtati, v bistvu iskati nek tako ravnotežje med gospodarskimi koristmi, učinki na okolje in pa tretji element trajnostnega razvoja, torej ta socialni vidik.
Torej, vse to je treba tehtati pri sprejemanju kakršnihkoli politik, dokumentov, zakonov na recimo nacionalni ravni, seveda tudi na mednarodni ravni. Tukaj bi rada opozorila, ne, da načelo trajnostnega razvoja kot načelo mednarodnega okoljskega prava ni isto kot so cilji trajnostnega razvoja, ki so neki med seboj vsebujejo ne, tudi 13. cilj aktivnosti na področju naslavljanja podnebnih sprememb, potem imamo recimo 14. cilj, ki je vezan na morja in pa 15. cilj na življenje na kopno, mogoče ne, kot te elementi, ki so povezani s podnebnimi spremembami, ne, ker pri ciljih trajnostnega razvoja, ki so v bistvu 17 ciljev z 169 podciljev, ki so element oziroma del dodatek k agendi 2030, tukaj gre za agendo 2030, ki je resolucija Generalne skupščine Združenih narodov. Ne. In smo zdaj spet nazaj na virih, to ni mednarodna konvencija. To je samo dokument, ki ga je sprejela Generalna skupščina Združenih narodov, kar pomeni, da kot tak ni zavezujoč za države. Imamo potem določene posebnosti, da je sprejet s konsenzom. To pomeni, da samemu sprejemu te agende 2030 niso nasprotovale nobene države članice Združenih narodov, kar pomeni, kar daje tej agendi, ne, dodatno težo, v bistvu pomeni to, vse države so se strinjale, da moramo, ne, mi do leta 2030 dosežti te cilje, ne, torej spostavljeni nekakšen okvir za bodoča ravnanja vseh akterjev v mednarodni skupnosti, ne, torej ni mišljeno samo za države, ne, ampak da naj bi skupaj v nekem sodelovanju tudi podjetja in drugi akterji si prizadevali k temu, da bomo dosegali teh 17 ciljev. Hvala. Ja? Oziroma 169 podciljev. In to naj bo zdaj osnova, ne, potem za pripravo nacionalnih politik in akcijskih načrtov, ne, torej vse države, vsaka naj na svoji ravni, v okviru svojih zmogljivosti, pripravljajo, ko pripravljajo svoje nacionalne politike, strategije, druge akcijske načrte, ne, naj upoštevajo, naj to pripravijo na tak način, da bojo z izpolnjevanjem teh politik, teh akcijskih načrtov prispevale k izpolnjevanju teh ciljev. Agenda 2030 vsebuje tudi prostovoljno poročanje držav, torej države, članice Združenih narodov, ne, na vsake tok časa, mislim, na vsake 3 leta, poročajo, pošiljajo svoja poročila sekretarijatu, oziroma Generalni skupščini, pardon, Združenih narodov, kako izpolnjujejo te svoje cilje, pri čemer pa seveda, ne, so to neki taki prostovoljni pregledi in se lahko seveda tukaj zelo razlikuje od države do države, kako se pohvali, da je kaj naredila oziroma ni naredila oziroma kako v nekim zelo mehni aktivnosti vidi izpolnitev ne vem kakih ciljev ali obratno. Ne. Zato je vedno treba te prostovoljne nacionalne preglede tako mačkan vzeti ta element v zakupa, ne, da se države večkrat rade pohvalijo, da so naredile več kot dejansko so. No. In tukaj imate recimo link, potem, ki si boste lahko naknadno pogledali, tudi poročila Slovenije iz leta 2017 in 2020, ne, kjer Slovenija v bistvu pravi, da je na področju vseh ciljev, vseh 17 ciljev beležila napredek in posebej, ne, izpostavlja tudi število, torej v bistvu povečavo ekološke pridelave hrane, ki je narasla, povečano stopnjo recimo recikliranje komunalnih odpadkov in podobno, ne, v cilju, v smislu nekako izpolnjevanja teh obveznosti. Ampak kot rečeno, ne, to je prostovoljno, ampak ravno zaradi tega mogoče, ne, ker je bilo to res sprejeto v Združenih narodah, v Generalni skupščini, in s konsenzom, ne, se danes nekako to pojavlja tudi v vseh drugih nekako prostovoljnih dokumentih, ki jih sprejema, ki so sprejeti v okviru Združenih narodov ali tudi kje drugje, ne, ker v bistvu vsi hočejo pokazati, kako to, kar počnejo, predstavlja en delež k doseganju teh ciljev, ne, torej k doseganju večje blaginje na svetu do leta 2030.
To je samo to, da nekako razumemo, kakšen je pravni pomen teh ciljev trajnostnega razvoja. No, zdaj pa, če se gremo bolj še nazaj, osredotočimo res na podnebne spremembe, imamo na področju mednarodnega prava podnebnih sprememb tri pomembne dokumente. Torej, okvirno konvencija Toki, gre pa, da se ustavim, skočim korak nazaj, preden nadaljujem, tukaj gre pa zdaj za mednarodne konvencije, ne? Torej tisto prvo točko virov mednarodnega prava, kar pomeni, da gre spet za dokumente, ki so za države zavezujoči. Okvirna konvencija Združenih narodov, Kjotski protokol k okvirni konvenciji, ne? To je bil dodatek k okvirni konvenciji, ampak je bil sprejet kot konvencija oziroma kot mednarodni zavezujoč dokument, kar pomeni, da so ga države morali sprejeti, ratificirati in tudi v bistvu predložiti depozitarju dokumente o ratifikaciji. In enako velja za Pariški sporazum, ki je bil sprejet leta 2015, torej gre tudi za mednarodno konvencijo, ampak se kot nekakšen dodatek okvirni konvenciji. Kar pomeni, da se sam Pariški sporazum sklicuje večkrat na okvirno konvencijo, uporablja okvirno konvencijo kot podlago in samo nagrajuje tisto, kar mogoče v času, ko je bila sprejeta okvirna konvencija, države še recimo niso mogle doseči nekega konsenza o tem, kakšno bi bilo njihovo potrebno ravnanje in so mogoče toliko let kasneje so se spoznanja, ugotovitve, znanstvene ugotovitve in tudi druge stvari spremenile, kar je pripeljalo do tega, da so tudi same države potem začele, ugotovile, da je treba sprejeti strožja pravila in zato sprejele Pariški sporazum. Torej, Pariški sporazum je, kot rečeno, mednarodna pogodba. In pri mednarodnih pogodbah, zdaj temu je bilo namenjeno, da se mačkam s tem seznanimo, tudi to prvo vprašanje. Mednarodne pogodbe se v tem, kdaj začnejo veljati, razlikujejo od pogodb, ki jih mi poznamo iz našega vsakdanjega življenja, ko jih recimo sklepamo, kakšne druge pogodbe. Tam velja, da ko obe stranki pogodbo podpišeta, takrat pogodba začne veljati. Lahko se mogoče celo določi, recimo, ne vem, 3 dni po podpisu, ampak podpis je tisti element za začetek veljave. Pri mednarodnih pogodbah podpis ne pomeni, da takrat s tistim dnem začne pogodba veljati. Oziroma, celo v pogodbah imamo zapisano, kot je recimo tukaj primera tega Pariškega sporazuma 21. člena, da začne veljati 30. dan od dne, ko svojo listino ratifikacije, torej ta dokument, s katerim v državnem zboru, v Sloveniji je to državni zbor, sprejme, da bo Slovenija postala pogodbenica Pariškega sporazuma, to je ratifikacija. Ko se ta listina v ratifikaciji deponira, torej se jo predloži sekretarijatu Združenih narodov in ko je to naredi 55 držav, ki v ozračje skupaj prispevajo najmanj 55% od takrat naprej šele začne Pariški sporazum veljata. Kar pomeni, da kljub temu, da je bil mogoče leta 2015 sprejet, je začel veljati šele leta 2016. Kar pomeni, od leta 2016 se morajo države začeti ravnati po Pariškem sporazumu. Takrat te zaveze, ki so zapisane v Pariškem sporazumu, postanejo za države zavezujoče. V vprašalnik sem dodala tudi leto 2020, zaradi tega, ker sem večkrat zasledila, da nekateri mislijo, da pa Pariški sporazum začne veljati šele z letom 2020, zaradi tega, ker v določbah piše, da ne bi od leta 2020 države začeli izpolnjevati svoje nacionalno določene cilje. Ampak tukaj je neka taka napaka v razumevanju, ker začetek veljave je vsekakor 2016, kot tukaj vidite. No, vmes, torej od leta 1992 do 2015 je pa preteklo vmes kar precej časa in verjetno ste zasledili, da se vsako leto
zgodi, oziroma se države sestanejo na tako imenovanem COP-u. COP je kratica za Conference of the Parties, oziroma konferenca pogodbenic. Prvi tak COP je bil leta 1995 v Berlinu. In ideja, torej COP ustanovi že sama okvirna konvencija Združenih narodov o spremembi podnebja, je oblikovala to konferenco držav pogodbenic. Ideja je v tem, da se države vsako leto srečujejo in skupaj v tem skupnem pogovarjanju nekako pregledujejo, kako med sabo izpolnjujejo obveznosti iz teh mednarodnih sporazumov in se tudi dogovorijo za kakšne nadaljne načine izpolnjevanja obveznosti. Recimo, lahko tudi sam Pariški sporazum že v določenih delih recimo napotuje, da bojo stvari, kako se bo recimo ta člen, določba, res v praksi izvrševala oziroma izpolnjevala, bo pa dogovorjeno na konferenci držav pogodbenic. Pričemer, spet opozarjam, rezultati, dokumenti konferenc držav pogodbenic niso zavezujoči. To je spet v bistvu neka taka pomoč k razlagi zavezujočih konvencij, torej da si jih znamo razlagati, ni pa nič od tega pravno zavezujoče, razen seveda, če se države članice oziroma države pogodbenice izrecno ne dogovorijo, da bo pa zdaj nekaj zavezujoče. In recimo, Pariški sporazum je bil sprejet na COP-u 21 2015 v Parizu. Torej je Pariški sporazum v bistvu tudi eden izmed dokumentov sprejetih na tej konferenci držav pogodbenic, ampak so se države tukaj izrecno vnaprej dogovorile, da bo pa ta dogovor sprejet kot mednarodna pogodba. Torej bo treba izpeljati celoten postopek ratifikacije in bo veljal in bo v bistvu zavezujoč za države pogodbenice. Zdaj, te kopi, kot sem prej omenila, se v bistvu zato so tukaj tudi te puščice, se na teh kopih se države pogodbenice srečujejo zdaj vsako leto in vsako leto so te različno uspešne, te konference držav pogodbenic včasih uspejo sprejeti kakšen dogovor, recimo kakšna pravila o tem, kako naj se določene določbe Pariškega sporazuma razlagajo, izpolnjujejo, hkrati se preverja tudi, kako se same določbe, kako države izpolnjuje te določbe, če tem dogovorom sledijo, ne sledijo, čemu so se zavezale in podobno. In zdaj naslednji COP bo v letu 2000, bo letos, no, pardon, bo novembra, gre za COP 2006, ker bi moral biti sicer že leta 2020, ampak je bil zaradi pandemije COVID-a prestavljen. Bom pa mečkan več o tem COP-u oziroma zakaj je ta COP pomemben, povedala mečkan kasneje. Zdaj, samo na hitrco bom šla skozi, kaj so torej temeljne obveznosti za države po teh treh mednarodnih konvencijah. Okvirna konvencija Združenih narodov govori samo o ustalitvi koncentracije toplogrednih plinov na takšni ravni, da bo preprečila nevarno antropogeno poseganje v podnebni sistem. Vidite, zelo taka splošna obveznost, ki državam nič točno ne pove, morajo to zmanjšati za 5%, 10%, 20% v primerjavi s katerim baznim letom, zelo odprto. Je pa zato za razvite države iz priloge 1, to so pa že ta načelo skupnih vendar različnih obveznosti, pa določeno, da morajo svoje emisije antropogenih plinov, oziroma antropogene emisije ogljikovega dioksida in drugih plinov spraviti na raven leta 1990. Torej, to je tisto bazno leto. Ravno zaradi tega, ker je bila ta so bile te določbe tako odprto postavljene, je bil potem naknadno sprejet Kjotski protokol. V Kjotskem protokolu je bila pa ideja ravno v tem, da določimo natančno za vse države, točno koliko more katera država zmanjšati svoje emisije toplogrednih plinov, zato da bi se dosegel ta temeljni cilj iz drugega člena okvirne konvencije.
Kjotski protokol je imel zastavljeno svoje prvo časovno obdobje od leta 2008 do 2012, ne, kjer naj bi bilo bazno leto 1990 in naj bi države zmanjšale, ne, na splošno je bil za razvite države, države v prehodu na tržno gospodarstvo, določen cilj zmanjšanja 5% glede na leto 1990. Pri čemer so si države v prehodu na tržno gospodarstvo lahko same izbrali drugo bazno leto, kar je recimo naredila Slovenija, ne? Medtem ko pa države v razvoju, ne? Pa teh strogih obveznosti niso imeli. Ne? Torej njim je bilo pa samo nekako nakazano, ne? Da naj se potrudijo po svoji najboljši moči zmanjševati emisije toplogrednih plinov, morale so pa narediti seznam plinov in v bistvu o tem tudi poročati, kakšne so njihove emisije. To verjetno ste tudi že iz medijev zasledila, ne, ta kopenhagenski dogovor oziroma kopenhagenski sestanek, kjer naj bi bilo sprejeto drugo časovno obdobje, ki je bil pa žal neuspešen, ne, ker se v drugem časovnem obdobju države niso mogli dogovoriti in zato so nekako začela stekla pogajanja za pariški sporazum. In zdaj ravno v tej silni želji, ne, da bi spravili čim več držav za isto mizo in k temu, da bi bilo čim več držav pripravljeno se zavezati k temu, da bi naredile čim več za to, da mi res naslovimo podnebne spremembe, je pariški sporazum nekako sestavljen v teh treh tirih obveznosti. Ne, torej imamo eno močno obveznost, zavezujočo za vse države, torej da povprečna globalna temperatura se ne sme dvigniti za več kot 2 stopinje Celzija v primerjavi z predindustrijsko dobo. Potem je pa neka taka obveznost prizadevanja, ne? Torej države naj si pa prizadevajo k temu, da pa to ne preseže več kot 1,5 stopinje Celzija. O tem pomenu, zakaj je tako pomembno, da mi ostanemo pri tej obveznosti prizadevanja, ne, žal v pariškem sporazumu države, takrat, ko so ga sprejemali, niso bile sposobne sprejeti dogovora o tem, da bi bila zavezujoča obveznost 1,5. Ne. Zato je to samo obveznost prizadevanja, ampak vseeno poročilo medvladnega panela o podnebnih spremembah zelo jasno nakazalo, ne, da je v bistvu da nekako je to tisti cilj, ki ga morajo države zasledovati, ne, in ne cilj 2 stopinj Celzija. No in tretji tir obveznosti so pa tako imenovani nacionalno določeni prispevki. To so pa v bistvu prispevki, kjer so se države same odločile, kaj bojo naredile glede zmanjševanja toplogrednih plinov, ne, zato da bi dosegli teh, da ne bi presegali segrevanja nad 2 stopinjami Celzija. Zdaj, te nacionalno določeni prispevki, ne, ideja odzadi tega je v tem, da države sporočijo tiste prispevke, ki so jih res dejansko sposobne izpolniti. Torej, ne da bi mi zdaj prisilno državam določali neke številke, za koliko morajo zmanjšati svoje izpuste toplogrednih plinov, ampak naj to sporočijo same, ker če bojo same si izbrale neke cilje, potem je večja verjetnost, da bojo tem ciljem tudi sledile, da jih bojo tudi izpolnile. Ne? Zato, če si želite, ne, torej na spletni strani pariškega sporazuma oziroma okvirne konvencije o podnebnih spremembah je seznam vseh teh nacionalno določenih ciljev oziroma prispevkov za vse države in vidite, da je to vse mogoče, ne? Kako različno so si države zastavile te cilje, katere letnice so izbrale kot bazno leto, mislim, res velik razpon je vsega tega, ampak vseeno je to ostalo nekako v želji. Ja, priznamo, sprejemamo, da mogoče, ne, s tem ne bomo dosegali takih ciljev, kot bi bili potrebni za 2 stopinji, kaj šele za 1,5, ampak vsaj dosežemo neko ravnanje držav. Vsaj države se bodo vsaj sodelovali, vsaj neki bojo naredile v tej smeri, da zmanjšamo izpuste toplogrednih plinov.
Za Slovenijo veljajo cilji, ki jih je določila Evropska unija, ne, torej 40% zmanjšanje emisij toplogrednih plinov glede na bazno leto 1990 do leta 2030. Ne. Zdaj je pa trenutno še v pogajanju, a ne, torej ta cilj, ki naj bi pa na kopu 26, torej novembra v Glasgowu predstavil, kjer naj bi šlo pa za 55% zmanjšanje ciljev glede na bazno leto 90 do leta 2030 in pa potem tudi ogljična neutralnost do leta 2050. Zdaj, zakaj je ta COP26 tako pomemben? Torej, to, kar naj bi se jeseni dogajalo in sicer zaradi tega, ne, ker vse države pogodbenice morajo do COP-a sporočiti, kakšni bojo njihovi nacionalno določeni prispevki za naslednje vsaj petletno obdobje. Namreč pariški sporazum, ne, daje tukaj res to prostovoljnost država, da si same izberejo te nacionalno določene prispevke in da tudi, a ne, prostovoljno te nacionalno določene prispevke izpolnijo, ampak imajo pa zavezujočo obveznost, da morajo vsakih pet let pa sprejeti strožje cilje oziroma strožje prispevke od teh prvih. Ne. In zdaj se bo videl šele, ne, leta 2020, kako resno so države, oziroma na tem kupu 26, kako resno so države sprejele te svoje obveznosti po pariškem sporazumu, a ne, če so res pripravljene sprejeti strožje, oziroma kako, koliko strožje cilje si bodo zastavile za naslednje petletno obdobje, torej lahko petletno obdobje do leta 2025 ali desetletno obdobje do 2030. Hkrati bojo pa na tem kupu, ne, naj bi države predstavile tudi svoje cilje, kako bojo do leta 2050 dosegle ogljično neutralnost in pa tudi kako bojo prispevale s finančnimi sredstvi k dosegu teh ciljev, ki jih je že okvirna konvencija postavila oziroma ki so si jih same dogovorile na kopih, torej kopih, ki so sledili že sami okvirni konvenciji, kasneje, kako bojo finančno pomagale izpolnjevati cilje iz teh podnebnih dogovorov. Zdaj, samo na hitro finančni mehanizem, ker sem že prihajam k koncu z mojim časom. Zdaj, finančni mehanizem spet temelji na tem načelu skupnih, vendar različnih obveznosti. A ne? Torej, razvite države so tiste, ki naj prispevajo, pomagajo k nudenju finančne pomoči državam v razvoju, zato da bi bili ti cilji lahko izpolnjeni. Zato imamo več skladov, a ne? Pomembnejši je zeleni podnebni sklad, Green Climate Fund, ki ga je tudi pariški sporazum oziroma na COP-u, kasneje so se države dogovorile, a ne, da bo to tisti je ciljni glavni sklad za sprejemanje finančnih prispevkov držav. Imamo pa potem še nekatere druge sklade, v katere je tudi možno prispevati sredstva, v katere lahko države prispevajo svoja sredstva za doseganje izpolnjevanja teh obveznosti. Ne? In na kopu, na kopih, no, ki so sledili že v okvirni konvenciji, so se potem države dogovorile, a ne, da naj bi vsako leto do leta 2025 namenile 100 milijard dolarjev, a ne, skupno za naslavljanje podnebnih sprememb. No, po letu 2025 naj bi bil pa te cilji še večji, ampak vsaj 100 milijard. Ne? In pariški sporazum je k tej obveznosti oziroma k temu dogovoru o tej vrednosti. A ne? Sam pariški sporazum ne vsebuje te obveznosti 100 milijard. To je bilo na COP-u dogovorjeno. Pariški sporazum vsebuje samo to obveznost, da morajo razvite države pomagati s nudanjem finančne pomoči in da lahko prostovoljno tudi druge države, ki mogoče niso razvite, torej tudi države v razvoju, lahko prispevajo drugim državam v razvoju finančna sredstva. Zdaj, o tem informacije, o tem, koliko je dejansko denarja res bilo do zdaj prispevanega v te sklade, so različne, ampak tam nekje, mislim, vse nikakor ne, ne do 100 milijard ameriških dolarjev, a ne, nekje se vrtimo tam okoli 19
milijardah. Recimo Slovenija, ne bi pa v letu 2019 skupno namenila dobrih 5,7 milijonov evrov za podnebno financiranje, ampak to ne bi šlo v različne sklade. Recimo, tako kot sem zasledila, v tam sklad zeleni podnebni sklad naj bi Slovenija namenila milijon evrov. In še na koncu mi je ostala še dve točki, ki jih imam za poudariti. Eno je poročilo medvladnega panela o globalnem segrevanju za 1,5 stopinj Celzija. Zdaj, medvladni panel o podnebnih spremembah so ustanovili Združeni narodi, in sicer okoljski program Združenih narodov in Mednarodna meteorološka organizacija, z namenom, da naj bi zagotavljali neko tako kvalitetno, objektivno, znanstveno podlago za opazovanje podnebnih sprememb in njenih učinkov, in s pomočjo tega tudi neko znanstveno pomoč, kakšni naj bojo tisti ukrepi, ki jih morajo države sprejeti, tako na globalni ravni, kot tudi potem na nacionalni ravni. In v okviru tega medvladni panel o podnebnih spremembah pripravlja svoja poročila. Naslednje poročilo bo, redno poročilo naj bi bilo izdano leta 2022, ampak za nas je pomembno, ker se pogovarjamo o pariškem sporazumu, to poročilo 1,5 stopinj Celzija, kjer je v bistvu medvladni panel poudaril, da je, torej, če nekako želimo preživeti, torej, če se želimo izogniti vročini, taljenju ledu, višanju morja, zmanjševanju različnih živalskih in rastlinskih vrst, torej, v bistvu, če želimo kolikor toliko ohraniti okolje, ki ga imamo, planet, ki ga imamo, da moramo res poskrbeti, da izpolnimo ta cilj 1,5 stopinj Celzija. Da bi pa to recimo lahko dosegli, bi pa recimo morali do leta 2030 zmanjšati emisije toplogrednih plinov za 45%, glede na bazno leto 2010, in pa potem do 2050 doseči ogljično neutralnost globalno. Torej, to so cilji globalno, ker si lahko predstavljate, kako težko je recimo bi bilo to dosežiti. Mogoče čisto za eno tako perspektivo, da si recimo še lažje lahko to predstavljamo, je recimo medvladni panel nekako rekel, da bi morala biti letna investicija v vse energetske sisteme za zmanjšanje emisij toplogrednih plinov med leti 2016 in 2035, kar 2,4 bilijonov ameriških dolarjev. To je v bistvu angliško 2,4 trillion US dollars, kar, mislim, to so takšni zneski, kar so nepredstavljivi, ampak dejansko, če želimo dosežiti, narediti kakšen napredek, je takšno financiranje potrebno. In z vsakim letom, ko odlašamo, bojo te zneski investicij, ki so potrebne, da se ostanemo pri 1,5 stopinj, samo še rasel, samo še večji. No in zaključek bi pa mogoče še poudarila oziroma usmerila vašo pozornost na poročilo med okoljskega programa Združenih narodov UNEP-a, tako imenovano Emissions Gap Report. Gre za v bistvu poročilo, ki nekako kaže razliko med tem, kakšni so trenutno realni izpusti držav in kam nam trenutno stanje pelje, kakšno bi bilo to stanje leta 2030, kot tisto neko leto, ki je nek tak mejnik za oceno, a bomo sposobni dosežiti recimo ogljično neutralnost do 2050, in kakšni bi morali biti cilji za to, da dosežemo cilje pariškega sporazuma. In to poročilo kaže, da smo trenutno na poti, da na globalni ravni dosežemo segrevanje za 3,5 stopinje Celzija, in celo tisti nekateri ugotovitve že kaže, da tiste predvidene neke predlogi, ki naj bi države podale na kopu 2006, naj bi nekako vodile, tudi če to izpolnimo, naj bi vodile nekje k 3,2 stopinjem Celzija, kar v bistvu res kaže, tukaj je en tak graf, ki si mogoče lahko malo boljše pogledate,
kje bi morali biti in kje smo in kako resni bi morali biti ukrepi držav na področju zmanjševanja izpustov toplogrednih plinov, da bi dosegali ta cilj 1,5 stopinje Celzija ali že tudi samo 2 stopinje Celzija. Hkrati, torej, to je v okviru ta Global oziroma Emissions Gap Report v okviru Združenih narodov, potem imamo pa še ločeno ocenjevanje teh rezultatov z vidika Climate Action Tracker, ki pa mogoče kaže mačke boljše rezultate v določenih delih, ki kamor nas trenutne politike vežejo, peljejo je 2,9 stopinj segrevanja, to, kar naj bi se države dogovorile, je 2,6, ampak vse, kakor vidite, da v bistvu gre za resno kršitev obveznosti Pariškega sporazuma. Zdaj, kaj lahko v primeru kršitve Pariškega sporazuma dejansko naredimo? Zdaj, Pariški sporazum dejansko načrtuje oziroma omogoča oblikovanje komisije, ki bi pregledala, kaj države, kako države, mislim, če neka država ne izpolnjuje teh ciljev, kaj je naredila, ampak ta komisija da potem samo priporočila, kako naj države potem te cilje dosežejo. Drugi način je pa potem tožba pred meddržavnim sodiščem, kjer je pa potem vrsto nekih drugih problemov, od tega, katera država se bo lotila tožiti drugo državo, čeprav je sama tudi tista, ki prispeva k toplogrednim plinom in potem od tega dokazovanja, da so te izpusti toplogrednih plinov oziroma škoda, ki v okolju nastane, samo zaradi izpustov ene partikularne države in še dalje. Tako da vrsto težav s tem nastane, tako da dajmo se izogniti temu, da bi peljali države pred sodišče, ampak da skušamo že zdaj vnaprej se ravnati čim bolj aktivno, da vse te grozne napovedi ne izpolnimo oziroma preprečimo, da bi se izpolnile. Tako da in s tem bom tudi zaključila, ker je že moj čas mimo in predajam besedo naslednji. Hvala, Maša. Ja, res je bila tvoja predstavitev, je bila tako zanimiva, da kljub času bi ti bilo škoda ustaviti, ker smo na koncu še marsikaj izvedeli in res ti razkoraki so pač eno pomembno dejstvo. Zdaj, preden gremo na predstavitev okvira v Evropski uniji, pa bi prosila za drugo vprašanje anketno. Marko? Evo, ja, tukaj je precej zapletenih odgovorov. Poskušajmo, ne? Če še kdo odgovori. Časi prihajajo, ja, odgovori, ampak pom bo. Ja, kar... Težka vprašanja pač, ja. Ja, ko najdeš to serijo odgovorov, kar ne veš, kateri je. Še par sekund, pa bomo zaključili, ja. Takšni le so rezultati. Tretjina vas meni, da je drugi odgovor pravilen, torej, da so trenutni cilji postati podnebno neutralno gospodarstvo do 2050 in zmanjšati emisije toplogrednih plinov za 40% do 2030. Ostali odgovori sta pa zelo blizu, sta, da je ogljično neutralno gospodarstvo namesto podnebnega, pa da je ogljično neutralno pa da je cilj 55 zmanjšanje. No? Ostali trije odgovori imajo pa manj glasov, toliko. Evo. Torej, do pravega odgovora nas bo pa peljala Barbara, tako da te kar prosim, da podeliš z nami svojo predstavitev. Ok, sam trenutek.
A se kaj premika? Aha, zdaj imaš na mizi. Ok. Evo, še poženeš, pa bo. Ok. Odlično. Pozdravljeni še zdaj z moje strani. Jaz bom predstavila ta evropski del podnebnih politik. Osredotočila se bom v predstavitvi sam na ta del, kar imamo zdaj, kar je relevantno v zdajšnjem obdobju, pa tam, ker se mi bo zdelo smiselno primerjati z cilji ali pa ukrepi do obdobja 2020, bom to izpostavila, mogoče tudi zaradi boljšega razumevanja razlik med cilji v obdobju do 2020 pa do 2030. Na začetku bi v bistvu začela bi s pogodbo o delovanju Evropske unije, ki na nek način okvirja način delovanja Evropske unije na področju okoljske politike, in sicer dva člena bi izpostavila. 191. člen je pomemben zato, ker govori o tem, da okoljska politika je utemeli na previdnostnem načelu, v tem načelu je prej Maša govorila, in da pri oblikovanju okoljske politike mora EU upoštevati razpoložive znanstvene in tehnične podatke. To je pomembno tudi glede upoštevanja poročil medvladnega panela o podnebnih spremembah, ki jih je tudi prej na kratko Maša predstavljala. Pa še 192. člen, ki govori pa o soglasnem odločanju v primeru podnebnih zadev. Tega izpostavljam zaradi tega, da se razume v bistvu rezultati usklajevanja na EU ravni. V bistvu je podnebna politika na nek način vedno rezultat v bistvu najmanjši skupni imenovalec vseh držav članic in na eni strani in drugi strani pa sveta in parlamenta, ker morajo biti politike podnebne sprejete s soglasjem. Evropska unija je pogodbenica okvirne konvencije Združenih narodov o spremembi podnebja, Kjotskega protokola in Pariškega sporazuma. Pri tem bi v bistvu sam to povedala, da znotraj konvencije EU nastopa z enim glasom, predstavljajo predsedujoča država. EU kot taka, čeprav je pogodbenica, nima svojega dodatnega glasu pri odločanju znotraj tega, ampak ker je dogovor znotraj EU, da deluje kot, da nastopa kot skupina, se v bistvu pred tem, ko Evropska unija sporoči svoje stališče, morajo uskladiti vse države članice. Potem bi zdaj, preden grem na ostale zadeve, izpostavila še resolucijo Evropskega parlamenta o razglasitvi izrednih podnebnih in okoljskih razmer. Ta resolucija je bila sprejeta novembra 2019 in v bistvu je na nek način rezultat tega posebnega poročila IPCC-ja o globalnem segrevanju za 1,5 stopinje. In poziva Evropsko komisijo, da pri tem, ko bo pripravljala predloge o podnebnih ciljih in doseganje podnebnih ciljev upošteva oziroma zagotovi, da bojo predlogi skladni z ciljem 1,5 stopinje iz Pariškega sporazuma, da sprejme cilj podnebne neutralnosti do leta 2050, pa v resoluciji je v bistvu zavzel Evropski parlament stališče, da mora EU zmanjšati emisije do leta 2030 za 55%. Od teh strateških, mogoče preden govorimo o teh dveh
sporočilih, ki sem jih tu navedla. Mogoče to, če smem grede, da postopek je ponavadi tak, da najprej Evropska komisija nekaj predlaga, potem se do tega opredeli Evropski parlament in države članice in skupaj dosežeta dogovor o končnem rezultatu tega procesa. Tako je v bistvu za to, kar imamo zdaj na mizi in kar se pripravlja, pomembno to sporočilo Evropske komisije Čist planet za vse, ki je bil objavljen konec leta 2018 in to je prvi v bistvu dokument, ki je predlagal cilj podnebne neutralnosti za EU do leta 2050. Poleg tega cilja je to sporočilo tudi na nek način pregledalo vse relevantne politike in na neko vizijo predstavilo, v kateri smeri se bi mogle te politike spreminjati, da bi ta cilj dosegli. Cilj podnebne neutralnosti je potem Evropski svet sprejel dobro leto kasnej, decembra 2019. In drugo to sporočilo Evropske komisije, o katerem se zadnje čase veliko govori, je Evropski zeleni dogovor. Ta je bil objavljen decembra 2019. Gre pa v tem primeru za nek akcijski načrt, časovni načrt za dosego cilja podnebne neutralnosti do leta 2050. In se v bistvu predvideva zelo široko poseg v številne politike Evropske unije in poleg teh okoljskih podnebno energetskih vsebuje, mislim, ima tudi ta element, socialni element in cilje na področju biodiverzitete. Od teh pomembnih prav na podnebne spremembe vezanih elementov je v bistvu predlog za povišanje 2030 podnebnega cilja. O tem, kateri je zdaj trenutno veljan, bom ob naslednjem slajdu govorila. Predlog Evropskega podnebnega zakona, s katerim bi se v zakonu ta dolgoročni cilj podnebne neutralnosti do leta 2050. Posebuje pa tudi ta finančni steber, če mu tako rečemo, za doseganje sprejetih ciljev. Od tega tudi nov mehanizem za pravični prehod, ki je v bistvu namenjen temu, da pomaga državam članicam, ki so odvisne od premoga, da se pravočasno in na pravičen način premogu odpovejo. Tale slika na tem slajdu je od Evropske komisije, jaz sem pozabila napisati vir. Zdaj, v trenutni cilji, na to se, to je bilo tudi vprašanje, ne, mi imamo, Evropska unija v bistvu že dlje časa vodi aktivno politiko na področju podnebnih sprememb in smo imeli cilje tudi v obdobju do leta 2020. Na podoben način so bili ti cilji strukturirani, kot so zdaj cilji do leta 2030. Sicer imamo določen, do leta 2030 določene cilje za zmanjšanje emisij, za obnovljive vire in za energetsko učinkovitost. Do 2030 na področju zmanjšanja emisij je cilj 40% zmanjšanje glede na leto
90, to je izhodiščno leto, ki izhaja iz konvencije, o tem je prej govorila Maja. 32% obnovljivih virov do leta 2030 v končni rabi energije, pa 32,5% izboljšanje energetske učinkovitosti do 2030 glede na projekcije. V tem podnebno energetskem okviru je pomembna tudi uredba o upravljanju energetske unije in podnebnih ukrepih, ki v bistvu od držav članic zahteva, da pripravijo nacionalne energetsko in podnebne načrte, v katerih opredelijo, na kakšen način bodo dosegli, bodo dosegle cilje do leta 2030 in pripravo nacionalnih dolgoročnih podnebnih strategij. Zdaj ta sam cilj 40% zmanjšanja emisij, to je cilj na ravni EU in se v bistvu doseže z zmanjševanjem emisij v tako imenovanih trgovalnih sektorjih, ogljično intenzivni sektor, se pravi industrija in energetika, termoelektrarne pa industrija kemijska, tole jeklo, cement, pravi te res ogljično potratne sektori in ta cilj, v bistvu 40-stotni cilj je razdeljen, da en del tega cilja dosežemo skozi zmanjševanje emisij v teh trgovalnih sektorjih, o katerih sem zdaj govorila in znotraj teh sektorjev skupaj do 2030 mora biti doseženo 43% znižanje emisij. Ta cilj je določen na ravni EU za vse zavezance in v bistvu tudi posamezne države za doseganjem teh ciljev praktično nimajo nič. Zavezanci so same naprave, ki so vključene v schemo trgovanja z emisijami. Drugi del ciljev je so pa ostali sektori, ki ne, so pa stavbe, promet, odpadki, kmetijstvo. V teh sektorjih pa moramo za dosego 40% skupnega cilja EU doseči 30% zmanjšanje. In ker tle verjetno vidite na predstavitvi, da so različne ta izhodiščna leta, zato bi zdaj mogoče še to razliko pojasnila. Ta cilj, skupni cilj 40% zmanjšanje emisij, se gleda glede na leto 90. Ti cilji znotraj ETS, tega trgovalnega sektorja, ETS je kratica za Emissions Trading Scheme iz angleščine, pa teh nacionalnih ciljev po uredbi o delitvi naporov se pa nanašajo glede na leto 2005. 2005 je bilo kot izhodiščno leto izbrano po ene strani zato, ker je pač od takrat dostopnost podatkov bila boljša za vse države članice, pa drugače pa razlika v tem, da so emisije leta 2005 malček više od emisij v letu 90, za Slovenijo res sam za odstenek, tako da če vam je lažje, mislim, za lažje primerjavo v bistvu skor je enako, če rečemo 2,5 ali pa 2 ali pa izhodiščno leto za Slovenijo.
Tretji steber, ki za, za ta podnebni cilj, je pa uredba o rabi zemljišč, spremembi rabi zemljišč in gozdarstvu, tako imenovana LULUCF, Land Use, Land Use Change and Forestry. In ti trije stebri, ETS, kar je so trgovalni sektori, uredba o delitvi naporov so netrgovalni sektori, LULUCF so pomembni za doseganje tega 40-odstotnega cilja. Za cilj na področju obnovljivih virov je, je sprejeta direktiva o obnovljivih virih in za izboljšanje energetske učinkovitosti imamo direktivo o energetski učinkovitosti. Mogoče to, kar sem prej povedala, da znotraj trgovalnega sektorja so zavezanci naprave same za doseganje ciljev v netrgovalnih sektorjih oziroma v okviru te uredbe o delitvi naporov, so pa zavezane za doseganje ciljev države članice. Mogoče pri tem povem še to, da imamo, mislim, da to so pač ti glavni predpisi, s katerimi si naj bi EU dosegla te veljavne cilje do leta 2030. Sta še pa pol na drugih področjih dodatni, ki temu prispevajo, mogoče samo za področje prometa, ki vemo, da je problematično tako na ravni EU kot v Sloveniji. Omenim še to, da imamo recimo na tem področju veljavne CO2 standarde za vozila. Zdaj, ti cilji, ne, če ste prej odgovorili, da je cilj Evropske unije biti podnebno neutralno gospodarstvo do 2050, pa da ima 40-odstotni cilj zmanjšanje emisij, ste pravilno odgovorili, ampak če ste na kak drugačen način odgovorili, pa tudi niste bili čisto niste čisto mim udarili, ker se ti trenutni cilji, ki jih imamo zdaj, spreminjajo. Tudi, kot sem prej rekla že, ne, v okviru energetskega evropskega zelenega dogovora je predlagala Evropska komisija povišanje cilja do 2030, podala predlog Evropskega podnebnega zakona in to je zdaj v teku. Evropska komisija je predlagala, da se trenutni 40-odstotni cilj poviša na vsaj 55-odstotni cilj glede na leto 90. Pri tem je mogoče spet eno pojasnilo. Trenutni 40-odstotni cilj do leta 2030 pomeni dejansko zmanjšanje emisij v sektorjih, ki pač padejo pod ta cilj, se pravi trgovalni in netrgovalni in brez upoštevanja ponorov. Medtem ko ta nov predlog cilja do 2030 je neto cilj, kar pomeni, da je lahko dosežen z upoštevanjem ponorov. Dejansko to, če preračunamo in pri tem upoštevamo potencial ponorov znotraj Evropske unije, govorimo nekje med dejanskim zmanjšanjem emisij od tam od 50 pa do 53%. Zdaj ta cilj je pred kratkim konc prejšnjega leta potrdil Evropski svet.
Evropski parlament, pa tudi v okviru razpravo o Evropskem podnebnem zakonu, sprejel stališče, da bi mogla Evropska unija do 2030 zmanjšati emisije za 60%. Kakšen bo na koncu ta cilj, je odvisno od rezultatov trialoga, spravo tega procesa dogovarjanja med svetom in Evropskim parlamentom. Sprejet bo v Evropskem podnebnem zakonu v obliki amandmaja. Evropski podnebni zakon, njegov glavni namen pa je potrditev za bistvu uzakonjenje dolgoročnega cilja podnebne neutralnosti do 2050. Sam sprejem tega cilja, kakršen koli že bo, ali bo to 55 neto, ali bo 55 brez ponorov, ali bo 60, ali bo višji, seveda bo za sabo potegnil tudi spremembe vse relevantne podnebne energetske zakonodaje. Spravi te direktive, ki sem jih prej naštevala, bodo spremenjene na način, da bodo prispevale k doseganju tega skupnega višjega cilja. Vsi ti v tem trenutku že potekajo posvetovanja o posameznih predlogih in Evropska komisija je napovedala, da bodo potem predlogi sprememb teh predpisov predstavljeni junija letos. Zdaj, ne vem točno, kako sem s časom, ampak bom kar... Ker sem na začetku izpostavila, da mora evropska politika temeljiti na znanstvenih podatkih in ugotovitvah, se kot nevladniki vedno vprašamo, ali so trenutni cilji ali pa cilji, ki so v razpravi skladni z znanstvenimi ugotovitvami. In odgovor tu je, da če izhajamo iz ugotovitev IPCC poročila o globalnem segrevanju za 1,5 stopinje, niso, ker če želimo na globalni ravni doseči ogljično neutralnost okrog sredine leta 2050 in ob upoštevanju zmožnosti in odgovornosti tudi za nastali problem. Potem EU kot razvita celina, skupnost razvitih držav mora narediti več in prej. In iz tega izhaja v bistvu stališče nevladnih organizacij, da bi mogla EU postati podnebno neutralna okrog leta 2040 in seveda tudi cilj 2030, kar tudi izhaja z IPCC poročila, da je zelo pomembno, kaj se do 2030 doseže. Tudi okrepiti svoje napore do leta 2030 in glede na scenarije, ki so v okviru IPCC poročila predstavljeni, bi mogla EU do 2030 zmanjšati emisije za 65%. To sem v bistvu za enkrat pripravila. Mogoče sam še to, kar sem mi je prej ušlo iz glave, pa sem hotla povedati. 2030 cilji so malce drugačni, kot so bili cilji, če ste poznali cilje do leta 2020. Do 2020 smo imeli zavezujoče cilje za države članice
za zmanjšanje emisij v okviru netrgovalnih sektorjev, zavezujoče cilje za obnovljive vire in za energetsko učinkovitost. V okviru tega podnebno energetskega okvira 2030 imamo zavezujoč cilj samo za zmanjšanje emisij v okviru netrgovalnih sektorjev, nimamo pa več zavezujočih ciljev na področju obnovljivih virov in energetske učinkovitosti. Si je pa Slovenija v okviru nacionalnega energetskega in podnebnega načrta do 2030 zadala cilj zmanjšati emisije v netrgovanih sektorjih za 20%, kar je v bistvu več, 5% več od tega, kar bi morali v skladu z uredbo o delitvi naporov. 27% cilj na področju obnovljivih virov energije do 2030, kar je v bistvu manj ambiciozen cilj, kot bi po preračunih Evropske komisije morali doseči, pa 35% cilj se misli za izboljšanje energetske učinkovitosti. To je to za enkrat. Hvala, Barbara. Ja, iz tega vidimo, da je da trenutno plovemo na neki ladji spreminjajočih se ciljev in da si je zelo dober zapomniti to, kar je Maša na koncu povedala, ta Emission Gap Report, zaradi tega, ker na en tak zelo jasen način govori o emisijah. Seveda so ponori pomembni, vendar do leta 2030 ponori ne bojo narasli, ne bo ne vem koliko več gozdov ali oceanov ali česarkoli, kar konzumira CO2. Zato se je zelo potrebno osredotočiti na emisije in pač tam so podatki, koliko bi bilo potrebno, da so in koliko dejansko kaže, da bodo in tako da. Poleg tega zaenkrat ponori so stvar precejšnji meri preračunov. Tako da zdaj gremo pa na tretji del, jaz bom malo krajša, ne se bat, ostal bo prostor za razpravo. Pa bi prosila Markota oziroma, ja, če da še tretje vprašanje. Evo ga. Torej, kateri je ključni okvir aktualne podnebne politike Slovenije? Prosim vas, da v čim večjem številu poskušate odgovoriti. Evo, še malo pa bojo rezultati. Še mečkim počakamo. Polovica približno je trenutno odgovorov, ampak se je verjetno kaj dosti. Aha, še kakšen pa le še pride. Ja. Še 10 sekund počakamo, evo. Evo, tole so rezultati. Torej, približno polovica spet, ne, v smeni od tistih, ki ste si upali odgovoriti, da je to nacionalni energetski in podnebni načrt do leta 2030 sprejet lani. Druga polovica vas pa meni, da je to nacionalni energetski in podnebni načrt do 2030 in dolgoročna podnebna strategija do 2050. Evo, Senka. Ok, ja, torej izvedeli bomo pa, kaj pa drži. Pa zdajle, ko bom jaz na kratko predstavila ta slovenski okvir. In sicer, jaz pa bi mečkem pogledala nazaj, ampak samo zato, da vidimo in se zavedamo, kako hitro
nam eno desetletje spolzi med prsti in se dejansko nič pomembnega ne zgodi ali pa nič bistvenega. Glede na to, da v vseh dosedanjih predavanjih smo vedno slišali, da so aktivnosti, ki jih moramo narediti do leta 2030, izjemno pomembne in da je zdaj potrebno pritisniti, je pač ta pogled nazaj pomenljiv in mogoče mnogi tudi ne veste tega, pač teh dejstev. Mi smo imeli, v letu 2009 smo imeli posebno službo vlade za podnebne spremembe, ki je pripravila zakon o podnebnih spremembah, najdete ga v arhivskih spletnih straneh vlade, ker se veste, da je pač, imamo nove spletne strani celega sistema. In pa pripravljen je bil tako, da je bil, mislim, da celo dva osnutka, da sta bila v javni razpravi in pa po širokih nekih razpravah po celi Sloveniji je bil pripravljen osnutek dolgoročne podnebne strategije, ki je bil tudi v javni razpravi. Potem pa je bila kasneje služba vlade ukinjena. In sicer ta strategija je nekaj časa še obvisela v prostoru, zakaj? Ker je bil v zvezi z njo izvedena celovita presoja vplivov na okolje in to je pač svoj postopek poseben, ki se je moral tudi zaključiti, tako da ne glede na to, da je bilo že službe niti ni bilo več, niti ni bilo interesa več okrog te strategije, je bila še v javni razpravi in tudi okoljsko poročilo. Potem je pa zamrlo in kot rečeno interesov, da bi se na tem naprej delalo, ni bilo. In tako smo imeli, potem se je sprejel leta 2014 samo operativni program zmanjševanja emisij toplogrednih plinov do leta 2020, ki je določal temeljne ukrepe po teh netrgovanjih sektorjih, ki jih je Barbara omenila in je pomenil izpolnjevanje zavez Slovenije glede na cilje, ki jih je državam določila Evropska unija. Ob tem so bili še akcijski načrti, več jih je bilo za učinkovito rabo energije in za obnovljive vire energije. Potem pa je v letu, še prej mogoče na področju kmetijstva, je bilo nekaj na temo prilagajanja, to se je že od leta 2011, so se pripravljali programi, nekaj je bilo sprejeto in tudi bil je pripravljen v teh letih en strateški okvir državni prilagajanja podnebnim spremembam, pa nekaj je bilo prizadevan seveda za krožno gospodarstvo, prehod zeleno gospodarstvo, nekaj aktivnosti je bilo na to temo. Leta 2018 pa je Ministrstvo za okolje in prostor, kamor se je organizacijsko preselil sektor, če rečemo podnebja ali pa tema podnebja kot na matično ministrstvo, je pripravil en strateški okvir podnebne politike Slovenije po 2020, ki je predvideval dolgoročno strategijo, zakon o podnebni politiki, posebno telo, podobno bivši tej službi vlade za podnebne spremembe in pa zakon je bil potem tudi že v javni obravnavi. Govora je bilo o podnebnih proračunih, kjer bi se enostavno pač preštevali emisije in gledalo, kakšen je podobno principu finančnega proračuna je bil predviden en tak sledenje emisijam na proračunski način. Širši okvir podnebne politike v Sloveniji predstavlja najprej strategija razvoja Slovenije do 2030, ki ni nek zavezujoč, je pa pomemben strateški dokument in v njem so pomembne namere, tako glede zdravega naravnega okolja, nizkoogljičnega gospodarstva, trajnostnega upravljanja z naravnimi viri in doseganja ciljev Pariškega sporazuma. Podobno tudi nacionalni program varstva okolja, ki smo ga po letu 2012 končno sprejeli novega v lanskem letu in je bil sprejet za obdobje do leta 2030, temelji pa na pregledu stanja okolja v Sloveniji 2017, poudarja tudi trajnostni razvoj in ekosistemski pristop k razvoju in
povzema, tukaj sem naštela prav, kaj vse bi bilo potrebno storiti za, za ohranitev dviga temperature pod 2 stopinje. In tukaj so zaveze, to so neke zaveze, ki res sledijo tudi Pariškemu sporazumu. Žal, nacionalni program varstva okolja se nikoli ni prebil v program, ki bi ga imeli mi stalno na mizi ali pa vsi deležniki. Tako da žal bi ga morali bolj upoštevati kot en okvir, okvirene smernice, v katerih se smemo gibati, ko razmišljamo o rabi prostora in o našem načinu bivanja. Potem je normativno, če gledamo, je pa zakon o varstvu okolja, ki določa trgovanje z emisijskimi kuponi in pa sklad za podnebne spremembe, ne določa pa nič o sledenju ciljev, posebej Pariškemu sporazumu, nima posebnega poglavja o podnebju, razen da ureja to trgovanje. Imamo tudi energetski zakon, iz tega ven pa izhajajo ti akcijski načrti obnovljivih virov, pa učinkovite rabe energije. Ob tem je mogoče treba pojasniti še ta dva pojma, ne toliko pojasniti, ampak spraviti jih v zavest, da če moramo družbo in naše vzorce proizvodne in porabe spremeniti na načine, da bo končni rezultat manjši izpusti toplogrednih plinov, potem moramo z našimi obstoječimi politikami in predpisi nekaj narediti, nekako prerešetati jih moramo obstoječe in pa biti posebej pazljivi pri sprejemanju novih politik. In temu bi rekli se zdaj moderno reče climate mainstreaming, to je, da bo v vse politike, ki jih pripravljamo, strategije, plane, projekte, predpise, da jih pripravljamo z upoštevanjem podnebnih politik. Ne gre samo za to, ali bo nek plan, program, projekt pozitivno ali negativno vplival, gre za to, da mora prispevati mora k doseganju zmanjševanja emisij toplogrednih plinov. Drugo je climate proofing, ni treba, da se zdaj ta pojma nekaj zelo ločujeta, niti da jih uporabljamo, ampak gre pa za preverjanje učinkov vseh politik na podnebne spremembe. Skratka, tisto, kar že sedaj v državi moramo delati, presoja, vplivov, planov, predpisov, projektov na okolje, se mora delati. Vprašanje je pa, koliko se zares in vsebinsko izvaja. In na ravni strateškega planiranja imamo strateško presojo vplivov na okolje, tako imenovano celovito presojo vplivov na okolje, vendar ne padajo vsi plani pod to obveznost, ker direktiva pač naslavlja samo določene plane, mnogi pa lahko se, bi rekli, temu izmuznejo. Ampak vseeno je zelo, zelo uporabno orodje, ki upošteva tudi podnebje. Na ravni predpisa imamo pač vsak uvod predpisa, preden gre v parlament in na vlado, mora vsebovati obrazložitev, kako bo vplival na okolje. In zato so tudi oblikovana določena vprašanja, ki se nanašajo tudi na podnebje, samo da so ta poglavja ponavadi bolj prazna. Na ravni presoje projektov in vplivov projektov imamo pa presojo vplivov na projektov, to je na projektni ravni. In kje smo mi sedaj? Ne? Ja, naš glavni okvir je nacionalni energetski in podnebni načrt, tako imenovani NEPN. In sicer, kot je že Barbara omenila, je to posebna uredba Evropske unije, ki nas je prisilila vse države, da pripravimo neke energetske in podnebne načrte do leta 2030 in pa podnebne, dolgoročne podnebne strategije do leta, s pogledom do leta 2050. Zakaj malo nekoliko prisilila?
Naš energetski zakon je od nekdaj, katerakoli varianta, že predvideval nacionalne energetske načrte, vendar se nam je v zadnjem desetletju priprava teh načrtov nekako zatikala. Nekako se nismo mogli odločiti za prave, dokončno odločiti za prave energetske strategije. Tako je bil nacionalni energetski načrt skoraj pripeljan do konca, bi rekla, na en vključujoč način, pa ni bil sprejet, pa potem se je preimenoval v energetski koncept Slovenije, ki je bil spet zelo, zelo daleč pripravljen, pa spet ni bil sprejet. No. Zdaj smo morali sprejeti nacionalni energetski in podnebni načrt in ta je bil sprejet lani februarja. Zdaj, kaj je njegova glavna pomanjkljivost? Mogoče na prvo mesto bi dala to, da je premalo ambiciozen. In pa mogoče še pred tem, da še takega kot je, niti nismo začeli izvajati, kar je bolj problematično, glede na tisto, kar sem uvodoma rekla o drsenju časa mimo nas in mi začudeni. Zdaj, kakšne cilje predvideva? Nekaj je že Barbara omenila, mogoče samo povzamem. Skupaj predvideva 36% zmanjšanje, to je vseh sektorjev, to je v korelaciji s ciljem EU, ki je minus 40%, in sedaj ne še normativno dogovorjeni, vendar se želi priti, kot je Barbara pojasnila, na minus 55%. Ja, tukaj le NEC bi mogel biti ne ETS sektor, je minus 20. In Barbara je povedala, Evropa nam je naložila minus 15, pravi ta cilj smo si bolj ambiciozno zastavili sicer. Pri obnovljivih virih imamo nižji cilj, pri učinkoviti rabi energije pa višji cilj, kot si ga je sprejela Evropa. Kar je prepuščeno državam, so sektorski cilji. In tukaj vidimo, da promet, ki je največja težava ne ETS sektorja, da se ne predvideva zmanjšanje, ampak se predvideva povečevanje do leta 2030. In sicer bolj mogoče, bo še kdo na koncu komentiral, bolj problematično je tudi celo to, da realnih možnosti, ta trenutek realne infrastrukture za zmanjšanje niti nimamo. A ne? In to je tudi se nanaša na tisto desetletje, ki je minilo in se zares nekaj pomembnega ni premaknilo. Majhni prispevek ima še kmetijstvo. Največji poudarek je na široki rabi, tukaj ne bi se največ emisije zmanjšale in pa na odpadkih. Zdaj ne bom šla nazaj v proces, kako je nastajal, do konca 18 smo morali oddati v prvi osnutek, ki je bil zelo slabo ocenjen. Na kar smo do konca 2019 smo morali oddati končni izdelek NEPN-a, ker smo bili ena redkih držav, ki je v zvezi z NEPN-om delala tudi celovito presojo vplivov na okolje, smo nekoliko zamujali in smo oddali šele 2020 sprejeti NEPN. Mogoče tukaj samo še, kaj se večkrat sliši in tudi zdaj, ko je bila v razpravi strategija in o tem bo še govora in tudi NEPN se bo obnavljal leta 2023. NEPN je predvideval 4 scenarije. En scenarij je bil z obstoječimi ukrepi, to se pravi, ne naredimo nič novega,
dodatni ukrepi, imamo dodatne ukrepe, potem imamo bolj ambiciozne dodatne ukrepe ali pa ambiciozni dodatni ukrepi, vključno s priporočili Evropske komisije. In okoljsko poročilo je le ta dva, zadnja dva ambiciozna ocenilo kot sprejemljiva, ne kot bi rekla odlična, ampak kot sprejemljiva, če se izvedejo številni omilitveni ukrepi. In navezujoč se na te scenarije, grem še na dolgoročno podnebno strategijo, ki še ni sprejeta, zato vas je to nekoliko zmedel, ker je bilo jeseni veliko govora o tem, bila je v javni razpravi, še vedno pa je v obdelavi oziroma dokončevanju po javni razpravi. Predloga še nismo videli in ne vemo zaenkrat, kdaj bo. In sicer je strategija zastavila, strategija, ki sicer meri na obdobje do 2050, tako da je do obdobje do 2030 dejansko povzela kar NEPN, in sicer ta dva scenarija DUA in PEG. In je obravnavala in nekje, bi rekla, skoraj med vrsticami je zaznati, da predlaga dve varianti, jedrsko ali pa sintetičnimi plini. To pomeni nov blok jedrske elektrarne ali pa sintetični plini, ko bojo dovolj razviti in bojo ustrezne tehnologije. Kritiziran je bil strani nevladnih organizacij, da ni dovolj ambiciozen, da ne določa cilja za 2030 bolj ambiciozno glede na procese v EU, ki so v teku. Da ni imel dovolj nekih horizontalnih ukrepov, ker ni vse okrog energetike, ampak gre enostavno za družbeno spreminjanje vzorcev proizvodne in potrošnje, in pa da ključne odločitve prepušča drugim strategijam in ukrepom. In namreč na velikih mestih je pisalo, to o tem bo odločila, o tem se bo pripravila strategija, o tem bo odločeno do leta 2023. Skratka, na koncu ni oprijemljivih strateških korakov. Ne? In tukaj je navedenih prav nekaj teh odvodov, teh odločitev. In sicer glede izstopa iz premoga, se pravi, kdaj nehamo s premogom, se sedaj pripravlja nacionalna strategija izstop iz premoga in glede nje se tudi izvaja celovita presoja vplivov na okolje. Potem nekaj odločitev se prelaga na strategijo prostorskega razvoja Slovenije, ki je v preteklih letih že bila v javni razpravi, nekako proces je izgledal že zaključen, tako da ne kaže, da bi zdaj, ne vem, kar na novo veliko podnebnega prišlo v ta dokument. Sprejet pa še ni. Potem strategija ogrevanja hlajenja, zdaj se je pripravljala strategija industrijske politike in seveda veliko sledenja zelenemu dogovoru in imperativu krožnega gospodarstva. Predvideva se nova prometna strategija strategija podnebna omenja tudi, da oziroma na podlagi NEPN-a, da bo tudi neka odločitev o energetski prihodnosti Slovenije do leta 2030. Zdaj, verjetno je to mišljeno pač nek ali sintetični plin, če lahko tako poenostavimo. Pa na področju kmetijstva se seveda z novim obdobjem kohezije in kmetijske politike pripravljajo strateški okviri, kjer se tudi poskuša zajeti nekaj podnebnega ukrepanja. In na koncu, da bom res nekoliko krajša, je potrebno mogoče predstaviti in omeniti še kakšen je institucionalni in finančni okvir. Tukaj sem že videla eno vprašanje, zakaj se v Sloveniji stvari mogoče ne premaknejo ali ne dovolj premaknejo. Eden izmed razlogov je tudi v tem institucionalnem okviru. Namreč
če imamo, če se ukvarjamo s podnebjem, v situaciji, ko je v Evropi razglašena, so razglašene okoljske in podnebne izredne razmere, pri nas je pa to oddelek oziroma niti ne vem, pač podsektorski oddelek na Ministrstvu za okolje in prostor. Recimo vem, da še 2 leti nazaj na Ministrstvu za kmetijstvo je bilo pol človeka v nekem sektorju za šolstvo, pač v nekem sektorju združenih ostankov potrebnih nalog, je bilo pol človeka za to področje. Potem vidimo, da nimamo močne institucionalne opore za izvajanje, za pripravo in izvajanje teh ukrepov, plus znanje, ki ga je v Sloveniji, kolikor ga je, je razdrobljeno. Ne? Nekaj je po ministrstvih, nekaj je inštitut Jožef Štefan, nekaj je po nevladnih organizacijah, nekaj še po drugih strokovnih inštitucijah, kmetijski inštitut še kakšna. In to ni dovolj združeno, da bi se angažirala vse te kapacitete. Zdaj, namesto tega, da mi smo že imeli 20 en organ, ki je na vladni ravni, ker podnebne spremembe so stvar, ki jih more vlada vzeti za svojo prioriteto in se ne morejo, na vladni ravni je treba koordinirati politike in to vse politike v eni smeri. Ne. Zdaj tega nimamo in smo v stanju, ko strategija predvideva, ne vemo pa, bo v takem besedilu tudi ustala, neko delovno skupino za podnebni dogovor, ki ga bojo sestavljali sekretarji ministrstev, kasneje je tudi neko stalno delovno telo predvideno, ki bo sestavljeno iz strokovnjakov. Predvideva se tudi zakon, ki bi določal odgovornosti v zvezi s podnebnimi spremembami, kar je sicer razlika od tega zakona, ki je bil že leta 2019 v javni razpravi, to je zakon o podnebni politiki, ki bi moral določati cilje in zaveze. Ne? Zdaj tukaj pa gre samo še za določitev nosilcev. Res pa je, da dokler v državi ni nekega zakona, ni ustrezne strukture, ker zakon ponavadi določi tudi sektorje, zadolži in ko se zadolži pač določen del uprave, potem lahko ta uprava se tudi ustrezno organizira in dobi ustrezne finance. Kar pa se še financiranja tiče, je pa stvar, da imamo sklad za podnebne spremembe, tega določa zakon o varstvu okolja in v ta sklad se stekajo predvsem sredstva iz trgovanja z emisijskimi kuponi v Sloveniji, to je zavezancev iz tega trgovalnega sistema in pripravlja se in vlada sprejema programe porabe teh sredstev, načini porabe so pa določeni v zakonu. In seveda v nekem širšem kontekstu ta trenutek, tudi te aktualne kohezijske politike, prihajamo v obdobje novega kohezijskega obdobja 2021-2027, nov proračun Evropske unije je sprejet, tukaj je predviden tudi delež za podnebne vsebine, oziroma sredstva so pogojevana tudi s podnebnimi vsebinami in pa zdaj po COVID situaciji imamo tudi sredstva za okrevanje gospodarstva po epidemiji, ki je tudi nekako zeleno obarvan in v zvezi s tem se zdaj države prizadevajo tudi za pridobitev ustreznih sredstev za projekte. In to je to, tako da malo manj časa nam je ostalo, ampak evo, Marko, te prosim, da prevzameš razpravo. Evo, lep pozdrav. Vprašanj pravzaprav ni tako zelo veliko, tako da mislim, da jih boste zmogli odgovoriti. Je pa seveda, so pa seveda še odprta za, lahko jih še postavite v klepetalnico oziroma v chat. Mogoče začnemo z
Ta prvim vprašanjem, ki se je po prvem predavanju pojavljal, Tomaž Cigut je postavil ga in sprašuje, katere so v Sloveniji poglavitne ovire pri uvedbi konkretnih ukrepov in sprememb ali sprememb no, za doseganje zmanjšanja izpustov CO2. Najbrž ne misli samo zakonskih ali pa zakonodajnih ovir, ampak pač dejanske ovire. Mogoče tudi najtežje od vseh vprašanj, čeprav nobeno ni čisto res lahko. Ne vem pravzaprav, kdo bi najlažje odgovoril na to. Ja, lahkega odgovora ni. Mogoče bi jaz samo s tem začela, da pač te ukrepe sprejema politika, ki je kratkoročna. Ne, zaradi načina imenovanja, zaradi načina zasedanja položaja moči in omejenosti, časovne omejenosti tega, je vseeno težko razmišljati dolgoročno, ker potem bi morala sprejeti nepriljubljene ukrepe kratkoročno. In potem pač zgubi verjetno politične točke, tako da tukaj je en kar pomemben, ki ni samo slovenski problem, to je tudi pač evropske pač politike nasploh. Drugo, kar je, bi mogoče samo izpostavila, da to, kar sem omenila pri podnebni strategiji, na koncu gre za pač za neko energetsko infrastrukturo, v kateri smeri se bo država odločila, kam bo investirala, vendar pa se pri tem spregleda, da je energetika seveda pomembna, ampak da če hočemo zares slediti nekim ciljem, moramo spremeniti družbo, način delovanja družbe v smislu, kot sem rekla, proizvodne in potrošne, način naših vzorcev. Ne vem, če ima kdo drug še kaj dodati. Jaz, ki sem videla to vprašanje, mi je najprej prišlo na misel politična volja, ena največjih ovir. Da na nek način država kot taka ne jemlje problema podnebnih sprememb dovolj resno, da nimamo dolgoročne vizije, ki bi nam pomagala sprejemati pravočasno pa dovolj ambicioznih ukrepov. Po drugi strani pa problem tudi zatečeno stanje, ker mi se o problemu podnebnih sprememb že dolgo časa pogovarjamo, pa bolj malo naredimo. In zdaj recimo na področju prometa je en tak tipičen primer zatečenega stanja, ker se toliko in toliko let nič ni zgodilo in zdaj čez noč ne moramo bistveno zmanjšati emisij zaradi tega, ker nimamo ne infrastrukture, pa tudi te odločitve o tem, na kak način se bomo prevažali oziroma na kak način bomo potovali in kam, pa če sploh, so v bistvu tudi od ja, osebne, v bistvu, ker rabi nekaj časa, da priješ od tega, da se ozavestiš, pa pol dejanje sprovedeš to v praksi. In ja, to so po mojem največje ovire, ne bi pa rekla, da če bi se res potrudili, da ne bi najdli potencijalov, kjer bi se dalo več narediti. In ja, na vseh področjih zdaj ni več časa, da bi katerokoli področje pustili ob strani, na vseh moramo začeti delati in spreminjati stvari, čez 10 let res ne bomo imeli več nobene izbire. Še kaj za dodati? Ali je to? Gremo naprej. Naslednje vprašanje se mi zdi precej očitno za Barbaro. In sicer Blaž Habjan sprašuje,
Koliko več ali manj emisij, dve vprašanji sta, ampak sta povezani. Koliko več ali manj emisij glede na leto 1990 imamo trenutno v Sloveniji in koliko v EU? In potem je povezano vprašanje, kaj bi konkretno za Slovenijo pomenilo, da zmanjša emisije za 40% do 2030. A bi zadostovali, naprimer, da zapremo TEŠ, a bi morali zamenjati pač vsa vozila, recimo, z notranjim izgorevanjem, z električnimi, a se da to ilustrirati na ta način, ali je malo bolj komplicirano. Ampak prvi del se mi zdi lažji, no. Tudi ne, če se da zapolni številke. V bistvu zmanjšale so se emisije tako na ravni EU kot v Sloveniji, glede na leto 90. Zdaj ne vem točno številke koliko, ampak cilj do 2020 bomo na evropski ravni dosegli. Kar pomeni, da vsaj 20% smo do 2020 znižali emisije. Zdaj točnih podatkov itak ne moramo zdaj navajati, ker imamo verificirane podatke za dve leti nazaj, se pravi za leto 2018. In že takrat je kazalo, da bomo ta cilj dosegli. Za Slovenijo je enako, ne, iz teh poročil v podnebnem ogledalu, tudi v bistvu, za Slovenijo v bistvu ne morem trditi. Bomo presegli cilj, ki nam ga je določila Evropska unija, ker ta je bil, ta nam je omogočil povišanje cilja do leta 2020. Mi pa smo ta cilj presegli bistveno. Tako da zdaj številko res imam zdaj v glavi in se upravičujem. Glede tega drugega dela, kar sem že prej rekla, je, ne, da mi moramo v vseh sektorjih začeti zmanjševati emisije čim prej in čim bolj ambiciozno. Zdaj v enih sektorjih imamo več potencijala kot v drugih, pa je tudi oziroma je lažje ta potencijal zajet v kratkem času. Zdaj, da bi točno rekli, ok, za 40% moramo to in to narediti, tega ne moramo reči, ker praktično nimamo raziskav za Slovenijo, iz katerih bi to lahko razbrali. Mi imamo projekcije za doseganje 20-30 ciljev, ki jih je inštitut Jožef Štefan naredil in na katerem pol temelji tudi nacionalni energetski in podnebni načrt, pa dolgoročna podnebna osnutek dolgoročne podnebne strategije. In znotraj tega se ni gledalo, če bi sam en cilj, če sam en sektor zajeli, ali je dost ali ni, ampak se je gledalo na ta način, da ja, do 2030 moramo zmanjšati emisije za 20%, recimo, ne, koliko zdaj vsak sektor bi moral prispevati, da bomo do tega cilja prišli. Tako da za ta drugi del v bistvu nimamo toliko podatkov in raziskav, da bi lahko odgovorili z gotovostjo. Je pa vsekakor pomembno, to izhaja tudi iz teh znanstvenih ugotovitev, to, da najprej, da prvi na vrsti je premog, konec rabe premoga za OECD države bi naj bil okrog leta 2030. In to, ja, tudi v Sloveniji je to največji posamični vir CO2, tako da je zelo pomembno ta letnica, ki se bo zdaj določila v okviru te strategije opuščanja premoga. Ok, hvala. Zdaj imamo pa, bom še kar po vrsti, ker sta precej nepovezani vprašanji. Tadej Bevk sprašuje, v kakšni meri omenjeni dokumenti na EU in na ravni Slovenije poleg blaženja omenjajo oziroma obravnavajo tudi prilagajanje na podnebne spremembe oziroma kako je pač zajeto v teh dokumentih prilagajanje na podnebne spremembe. Ja, mogoče jaz. Prilagajanju bo namenjeno prav naše naslednje izobraževanje.
stvar je, da na ravni EU nimamo prisilnih dokumentov oziroma predpisov, ki bi zavezovali države k neki silni aktivnosti. Zato, ker so nacionalne situacije tudi zelo različne in vsak se na en specifičen način v svoji maniri, ne, recimo in glede na okoliščine, prilagaja. Je pa sicer na ravni EU ena kar velika platforma, ki je v pomoč, EU pač podnebno prilagajanje, ki je lahko v pomoč. Na nacionalni ravni pa je tako, kot sem omenila, kmetijstvo je sprejelo že 2011 nek načrt prilagajanja in do neke mere se seveda kot najbolj prizadet sektor najbolj zaveda, koliko se učinkovito prilagaja, že je težko reči. Bila je v, mislim, 15-16 velika aktivnost, da naredimo tako zelo zelo poglobljen strateški načrt prilagajanja Slovenije, kjer bi vsak sektor, spomnim se vseh tistih delavnic, kjer so pojasnili in videli smo tista kazala in poglavja in vsak sektor naj bi prispeval oceno na svojem sektorju in ukrepe, ki jih predvideva na svojem sektorju. Vendar od tega ni potem kaj dosti bilo, jaz ne vem zakaj, ampak ker pa je bilo en dokument potrebno sprejeti, se je v neki zelo oskubljeni obliki sprejel namesto strategije prilagajanja, strateški okvir prilagajanja in to je tudi še edini dokument, ki ga imamo doslej. Se pa, kot rečeno, bomo pa v naslednjem izobraževanju prav tej temi posvetili in upamo, da bomo kaj več izvedeli. Maša je ravno kar delila z nami povezavo na to platformo Climate Adapt, tako da si lahko tudi tam kaj več preberete še o tem. No? Gre za skupno pobudo Komisije in Evropske okoljske agencije. Pa še četrto vprašanje, no, večjih zaenkrat ni. Kako kaže z zakonom o podnebnih spremembah pri nas zdaj? Ga bomo sprejeli, a se kaj vemo o tem, kakšni so načrti trenutne vlade s tem? Ja, to, kot sem rekla, če gremo do zadaj. Po načrtih vlade vemo samo tako, da je bil v osnutku dolgoročne podnebne strategije, ki je bil jeseni objavljen, nekje v zadnjih poglavjih, omenjen, da se predvideva, mislim, da ne vem, se ne motim, če se Barbara mogoče spomen, v letu 2022, ne bi rekla v letu 2021 sprejem, ne piše zakon o podnebnih politik, ampak piše zakon, ki bo predvidel delitev odgovornosti. To pomeni, da bo pač predvidevam, ne, da bo določil samo, okay, ta sektor oziroma ta organizacijska struktura, neko organizacijsko strukturo, da bo postavil ali pa razdelil naloge po obstoječi organizacijski strukturi. V preteklem obdobju je pa bil v letu 2019 Ministrstvo za okolje in prostor, ki je kar nekako takrat 2018 smelo pristopilo, seveda glede na zatečeno stanje, kot je Barbara poudarila, tudi k pripravi zakona in je bil zakon v javni razpravi in potem mislim, da je bil tudi po javni razpravi oblikovan še en osnutek, ki pa potem ni šel več zaradi menjave vlade v ponovno javno razpravo. Govora pa je bilo tudi o mal nekoliko več, no, tudi mogoče o podnebnih ciljih, o ogljičnem proračunu, skratka neki celoviti podnebni politiki, ampak kot se rado zgodi, po menjavah vlade se neke aktivnosti prejšnje vlade tudi opustijo, tako da ne vem, nimam posebnega upanja zdajle kmalu.
Če bi sam še to, ne, poleg, po eni strani je bil to, kar je Senka zdaj rekla, v osnutku dolgoročne strategije napovedan neke vrste podnebni zakon. Potem je pa kasneje minister Vizjak odgovarjal na eno poslansko vprašanje in v okviru tega odgovora podal svoje mnenje, da se mu tak zakon ne zdi potreben. Tako da res ne vemo, kakšne ima namere ta vlada. Mogoče moramo počakati na sprejem dolgoročne podnebne strategije. To bi se naj v prvi polovici tega leta zdaj zgodilo. In pa, če bo v strategiji zakon predviden, ga bomo verjetno imeli, če ne pa verjetno ne. Ok, hvala. To zadnje vprašanje je Eva Markun postavila, sem prej pozabil povedati. To je, kot kaže, vse. Zaenkrat nimamo drugih vprašanj, tako da jaz se bi vam lepo zahvalil in Senka, dajem tebi samo besedo, da še zaključiš dogodek. Ja, hvala lepa za udeležbo. Zavedamo se, tokrat je nekoliko manj udeležencev, kot jih je bilo na prvih dveh predavanjih, ki so nekako bolj slikovita. Politike so vedno nehvaležna tema in en kup ali ne, en kup nečesa, na koncu ne veš čisto, pri čem si. Ampak to je del tistega kraka, ki ga je tudi Maša prej pokazala, ki predstavlja razkorak, in te politike moramo naslavljati, in moramo se zavedati tega razkoraka, in zato so pač taka izobraževanja po našem mnenju potrebna. Jaz se vam zahvaljujem, da ste poslušali, in upam, da se srečamo tudi na naslednjem izobraževanju. Hvala lepa, nasvidenje.